Kako potrditi račun preko obrazca za urejanje naročil? Račune običajno kreirate preko blagajne, kjer po dodajanju postavk s klikom na zaključen tiskaj račun je račun avtomatično generiran z zadnjo zaporedno številko. Obstajajo pa primeri, ko bi želeli račun potrditi drugače, in sicer ali je to sprememba predračuna v račun, ali je to morda neko začasno naročilo, ki ga želite kasneje potrditi kot račun, ali je to morda naročilo, ki je bilo sprejeto preko spletne trgovine in je že pripravljeno, vi pa ga morate še spremeniti v račun. Pa bomo prikazali nekaj primerov, kako se to naredi preko obrazca za urejanje naročila. Za demonstracijo bomo na hitro pripravili novo začasno naročilo. Shranimo začasno in odpremo naročilo za urejanje v obrazcu za urejanje naročila. Tu imamo zdaj tri gumbe: potrdi kot račun, potrdi kot nezaključen račun in potrdi kot davčno potrjen račun. S klikom na prvi gumb se nam odpre možnost, da z potrditvijo naročilo spremenimo v račun. Datum opravljene storitve in datum dokumenta kažeta na čas potrditve, hkrati pa je naročilo oziroma račun označen kot plačano, opravljeno, zaključeno. Druga možnost, potrdi kot nezaključen račun, je enak kot prva potrditev za račun, vendar račun še ne bo označen kot plačan in zaključen, tako da ga na nek način ohranimo v evidenci računov, ki še niso bili poravnani. S klikom na davčno potrjen račun pa pravzaprav naročilo sproži dva koraka. Prvi je ta, da generira račun, podobno kot s klikom na prvi gumb. Hkrati pa sproži tudi davčno potrjevanje računa na davčni upravi. Se pravi, če pogledamo zdaj status naročila, vidimo, da je še vedno kot naročilo, številke računa ni, plačano, opravljeno, zaključeno, je še vedno nič. Odpremo, potrdimo kot račun, tako, in vidimo, da je bilo zdaj naročilo spremenjeno v račun z zaporedno številko 78. Če pogledamo seznam naročil, je to zadnje naročilo, ki ga imamo. Drugi primer. Vnesemo začasno naročilo, shranimo začasno, spet odpremo v obrazcu, zdaj potrdimo kot nezaključen račun. Potrdimo. In zdaj, če pogledamo na seznam naročil, tu bomo videli, da račun ni označen kot plačano, zaključeno, kar se še posebej dobro vidi na seznamu naročil, kjer vidimo, da je ta bele barve in nima kljukic za plačano in zaključeno. Tretji primer. Ponovno dodamo, shranimo začasno, odpremo v obrazcu za urejanje naročila in zdaj zaključimo račun kot davčno potrjen, skupaj z davčno potrditvijo. Potrdimo in vidimo, da je bil kreiran oziroma potrjeno naročilo kot nov račun, hkrati pa je bila izvedena tudi davčna potrditev. Če pogledamo seznam naročil, vidimo račun, ki je bil potrjen le kot račun. Drugi primer, kjer smo potrdili, vendar nismo hoteli zaključiti kot plačano, zaključeno. In tretji primer, ki je z enim klikom je bil račun kreiran, hkrati pa tudi davčno potrjen. Potrditev računa preko obrazca za urejanje naročila je zelo pomembna v primerih, ko želimo datum opravljene storitve in datum dokumenta ročno vnesti. V prejšnjih primerih in tudi pri kreiranju računa preko blagajne smo videli, da ker ni bilo tega datuma posebej opredeljenega, sistem privzeto vzame, da sta datum opravljene storitve in datum dokumenta enaka datumu ustvarjanja naročila oziroma datumu izdaje računa na blagajni. Velikokrat pa je mogoče, da želimo imeti datum naročila, datum opravljene storitve in morda celo datum dokumenta drugačen od trenutka, ko mi račun kreiramo. Se pravi, če vzamemo in naredimo spet začasno naročilo, ga odpremo v obrazcu za urejanje naročila in če zdaj tukaj kliknemo na potrdi kot račun, vidimo, da bo
sistem prevzeto predlagal datum upravne storitve in datum dokumenta, da sta enaka času kreiranja računa. Ker mi tega ne želimo, v tem primeru, želimo pa določene stvari spremeniti, se pravi datum naročila damo na nek drug datum, datum opravljene storitve lahko damo tudi na drugi datum in datum dokumenta pa recimo pustimo na trenutek, ko pripravljamo ta račun. Če zdaj shranimo in kliknemo na potrdi kot račun, vidimo, da bo sistem upošteval naše podatke za datum opravljene storitve in za datum dokumenta. In če zdaj potrdimo, bo ustvarjen račun z datumi, kot smo jih sami na roke vnesli.